Lepo pozdravljeni. V Lutkovnem gledališču nadaljujemo s festivalom Naprej. Obvezno si označite ob 17. uri Nika Davisa. No, Miha, zakaj? Zato, ker bo predstavil nekaj svojih najbolj odmevnih in vplivnih novinarskih zgodb, med njimi denimo prisluškovalno afero časopisa News of the World, pa tudi Wikileaksovo razkritje tajnih ameriških diplomatskih in vojaških depeš. To sta gotovo dobra razloga, da ste ob 17. uri tukaj v Lutkovnem gledališču. Potem pa bo tudi čas, da Nika Davisa kaj vprašate. Hvala. Med drugim smo povabili tudi tuje medijske ustvarjalce, ki vam bodo povedali več o informacijski varnosti novinarjev, nadzoru Bruslja in še več. Vsekakor pa vas ob 21. uri vabimo tudi na podelitve novinarskih nagrad. Vabljeni.